Predsednik vlade in ministrica za šolstvo Republike Slovenije na prvi šolski dan obiskala prvo gimnazijo v Celju. Občina Rogatec je proslavila občinski praznik. Na Svetini ob prazniku odprta nova cesta. Koprivnikar in Robnikova zmagovalca 34. ultramaratona. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Danes se je za dobrih 257 tisoč šolarjev začelo novo šolsko leto. V Celju je prvi šolski dan zaznamoval obisk predsednika vlade in ministrice za šolstvo v odhodu, ki sta obiskala prvo gimnazijo v Celju. Med obiskom sta si ogledala največjo pridobitev omenjene šole v zadnjih letih, dijakom pa sta namenila nekaj spodbudnih besed. Skupaj z dijaki vzporednega programa umetniške gimnazije v novem šolskem letu prvo gimnazijo v Celju obiskuje 860 dijakov v 32 oddelkih. Dvojni jubilej praznujemo, 210 naše gimnazije, 110 glasbene šole Celje. V letošnjem letu smo zelo veseli in zadovoljni, da imamo bistveno boljše stanje številčno, kot smo ga tudi imeli v prejšnjih letih. Mislim tule recimo predvsem na klasično gimnazijo, ker smo zadnje leta imeli malo težav, letos pa jih imamo čisto zadosti in skoraj da preveč. Enako je tudi v vseh ostalih oddelkih. Smo pa mi heterogena gimnazija, splošna, klasična, športna, umetniška in se seveda moramo potem truditi na vse mogoče načine. Tudi konkurenca ne spi in želim si, da bi tudi letošnje leto bilo vsaj približno tako uspešno, kot je bilo preteklo, ki je bilo res zelo, zelo uspešno. Po jesenskem roku se lahko prva gimnazija pohvali kar s 23 zlatimi maturanti. Novo šolsko leto prinaša tudi nekaj novosti, kot je na primer soglasje polnoletnih dijakov pri e-redovalnici. Dejstvo je, da se zadnje čase v Sloveniji ukvarjamo več z raznimi birokratsko-pravniškimi zadevami, kot pa dejansko z učno-vzgojnim delom. Mi smo stara tradicionalna gimnazija, zelo si prizadevamo za neke vrednote in tole nas je malo vrglo s tira, odkrito povem. Seveda se moramo držati nekih okvirov, ampak bomo poskušali zadeve umiliti tudi v dogovoru z dijaki in starši. In kaj lepega je dijakom na srce del prvi minister v odhodu? Ko ste rekli, da sem pohvalil izgled te stavbe, res je lepa, pomeni, da jo znate čuvati, ne samo, da krepite tukaj znanje, ampak vides je pomemben, pamet je pomembnejša, srce je najpomembnejše. In seveda ta pamet je tisto, kar vam bo zelo pomagalo v življenju, ni pa to dovolj. Če ni srca, če torej ni tiste neke radosti, želje po znanju, če ni rado vednosti, da rad nekaj veš, če ni tudi radosti v druženju, da se rad druži s prijatelji, sošolci, pa tudi jim potem pomagaš, ker tem je v bistvu ključna komponenta srca, da nekaj daš drugim in da veš, da se učiš za to, da boš lahko pomagal, ne samo zase, ampak da boš lahko nekaj dobrega storil za ostale, potem si pravzaprav osmislil svoje življenje. Vedno pripravljena šolska ministrica je dijakom poklonila paket knjig, potem pa sta si šefom ogledala športno dvorano Kajuh, ki so jo po dolgoletnih prizadevanjih zgradili v času njunega mandata. Občina Rogatec je v soboto z osrednjo prireditvijo proslavila občinski praznik. Tudi letos je župan Martin Mikulič, ki zaključuje svoj šesti mandat, na njej predstavil nekatere projekte, ki tečejo v občini, hkrati pa so priložnost izkoristili za podelitev letošnjih občinskih priznanj. Podelili so denarno nagrado, priznanje in dve plaketi. Takole so člani domačega društva ročnih možnarjev Spoki naznanili začetek slavnostne prireditve ob rogaškem občinskem prazniku. Na to pa je župan v govoru povzel nekaj največjih naložb, ki so jih v občini kljub mačehovskemu odnosu države do občin izvedli v zadnjem mandatu. Dela so tako potekala na vseh področjih, urejali so vodovodno in kanalizacijsko omrežje, skrbeli za cestno infrastrukturo in širili turistično dejavnost. Predvsem je pomemben projekt, kot sem že prej omenil, izgradnja parkirišča za avtodome, to smo delali skupaj z občino Šmarje pri Jelšah. Moram povedati, da pri nas
čez sezono, turistično sezono ogromno turistov z avtodomi se ustavlja tukaj pri nas, kar pred občino in tako dalje. In sem res vesel, da bo v prihodnje možno pri nas tudi parkirati v skladu s predpisi in tako dalje. Na malo nogometnem igrišču v športnem parku smo tudi v letošnjem letu namenili določen denar, da smo namestili novo umetno travo te najsodobnejše generacije. Pri gasilskem domu Donačka Gora se ravno v teh dneh prične izgradnjo parkirišča za potrebe, ki so tam, nekako jih nujno potrebujem, glede parkirišč, glede na to, da je to vaško gasilski dom, številne prireditve so tam, tako da se je tudi na različnih področjih marsikaj naredilo, da ne govorimo o lokalnih cestah, ker to pa je, kako večkrat pravimo, neizpeta pesem. Seveda pa tudi letos ni šlo brez podelitve občinskih nagrad in priznanj. Denarno nagrado je prejela lovska družina Rogatec. Občinsko priznanje so letos podelili konjeniškemu klubu Strmol. Vsi lovci, ki so članjeni v lovske družine, smo tam z namenom, da skrbimo za varovanje narave in divjadi. Odstrel pride čist na zadnje. Ne? Pomembno je sodelovanje lovske družine z lokalno skupnostjo. Torej, pravim, da so danes te plaketi, priznanje in denarna nagrada znak enega uspešnega in dobrega sodelovanja med društvi. Pomeni nam zelo veliko, kajti trudimo se, res ves prosti čas smo tam, pomagamo, koliko se da, tako da nam kar veliko to pomeni. Rogaški svetniki pa so potrdili tudi dve plaketi. Za izjemno delo v izobraževalnem procesu jo je prejela upokojena vzgojiteljica Jožica Brezinščak. Za delo v gasilskem društvu Dobovec in v kraju pa aktualni predsednik doboških gasilcev Zvonko Vražič. Da sedaj tudi, ko sem upokojena že 4 leta, da še niso pozabili na mene, se pravi, da sem nek pečat le pustila. Ko se spominjate za nazaj, kaj vam je najbolj ostalo v spominu? Kako bi rekla, večina ima vse. Od prvega dneva naprej delo z otroke. Potem pa tudi delo v društvih. Ves čas sem bila zraven speta v vsem družbenem dogajanju v Rogatcu. Leta so že res polnih 30 let je, kar je društvo ustanovljeno. Začeli smo pravi iz nič. Težek preboj je bil, selili smo se štirikrat iz prostora v prostore različne. Sedaj smo v svojem gasilskem domu z lepo moderno in novo tehnologijo, z avtomi, vozili in zaščitno opremo, tako da gasilski lin je zelo dobro poskrbljeno. Načrtov imajo v tej obmejni občini še veliko. Glede na to, da smo občina z zelo bogato kulturno dediščino, je pravzaprav to naša prioriteta, tudi, bi rekel, glede vizije razvoja v prihodnje. Vesel sem, da pravzaprav mi to bogato kulturno dediščino na eni strani ohranjamo, na drugi strani pa res nekako s promocijo lete, bi rekel, tudi leto tržimo, ogromno obiskovalcev tudi pride k nam. Pa sploh v zadnjem obdobju precej delamo na tako imenovanem športnem turizmu. Moram se res pohvaliti, da imamo eno, bi rekel, najsodobnejših športnih centrov v celski regiji. Slovesnosti so se udeležili tudi župani in predstavniki sosednjih občin slovenske in hrvaške strani, prišel pa je tudi minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek. V okviru krajevnega praznika so na Svetini odprli prenovljen cestni odsek Svetina Kanjuce Šentrupert. Gre za projekt občin Štore in Laško, ki sta to povezovalno cesto zdaj uredili po celotnem odseku. Za krajane teh območij je prenovljena cesta pomembna pridobitev, saj je bila do zdaj na nekaterih delih v zelo slabem stanju. Na Svetini praznujejo krajevni praznik 29. avgusta v spomin na prihod prvega učitelja, ko pripravijo tudi tradicionalni Anzekov pohod. Tokratno praznovanje, ki so ga pripravili na prvo septembrsko soboto, je bilo še posebej slovesno.
Novo cesto, ki povezuje Svetino Šentrupertom, so težko pričakovali. Cesta je bila v bistvu poškodovana, svet krajevne skupnosti in pa tudi jaz kot predsednica smo si kar nekaj časa prizadevali, da bi se to uredilo. No, letos je občinski svet občine Štore in pa gospod župan uslišal našo prošnjo in pridobil sredstva dodatna tudi strani države, tako da nam je uspelo v bistvu prenoviti in pa tudi v sodelovanju z Laško občino odpret še del do Šentruperta, tako da je zdaj dejansko na voljo moderna asfaltirana cesta od Svetine do Šentruperta. Obnova te ceste je bila največji projekt štorske občine v zadnjem desetletju. V mandatu 12 let, ki ga imam, takšne dolžine ceste in tudi odkar obstaja občina Štor leta 94, takšnega odseka v dolžine nekaj manj kot 3,5 km ni bilo izvedeno, kar se tiče cestne infrastrukture. In tudi investicija takšna v občini Štor, odkar sem župan, investicija je nekaj čez 40 000 evrov, jo še ni bilo. In res poseben dan, tudi predvsem zato, da smo našli skupni jezik, skupno sodelovanje, ki imamo odlično z občino Laško, da so tudi oni danes otvorili del ceste, ki poteka po njihovi občini. To pomeni, da je skupni odsek dolg nekaj manj kot 7 km. Pa tudi, ne so zadnje, tudi mestna občina Celje je v letošnjem letu uredila odsek ceste proti Celjski Koči. To, da dejansko je trasa od Celjske Koče pa do Šentruperta in Trobnega dola, kjer je idealno za kolesarje, dolžini 15 km, lepa v naravi in bom rekel z manjšim prometom, veliko manjšim, kot je kjerkoli druge. Tudi v občini Laško so zadovoljni, da so projekt uspeli pripeljati do realizacije, saj tako kot v Štorah, veliko vlagajo v razvoj turizma. Nam je to izredno pomembno. Prvič teče tu naša kolesarska pot po mejah občine Laško, ki je dolga približno 94 km in imamo še nekaj odsekov, ki jih moramo nekako tudi poasfaltirati v bodočnosti. Vse je tudi pomembno, glede na to, da nekako se tudi nagibamo k temu, da bi šla dirka po Sloveniji po tej trasi v naslednjih letih, kot tudi za vse ostalo turistično dejavnost, v bistvu na tem območju so obišli Termana Laško, Celjska Koča, dom na Svetini in vsi ostali ponudniki, ki še bojo verjetno v prihodnosti, so na enem res lepem področju in imajo res, jaz mislim, da dober nekak osnovni pogoj za razvoj tudi v bodočnosti, skupen razvoj v bodočnosti. V krajevni skupnosti Svetina so v prazniku zazrte v prihodnost. Nova cesta bo namreč kraj še bolj približala turistom. V prihodnosti bi si zagotovo želeli še malo več turistične ponudbe, se pravi, v vasi nimamo niti trgovine, niti gostilne oziroma bifeja, tako da to bi prav gotovo popestrilo dogajanje tudi iz stališča tega, da bi imeli tam potem najverjetneje več spominkov in bi tudi se naši obiskovalci poleg lepe narave, poleg znamenitih cerkva in groba Alme Karlin lahko zadržali tudi ob kakšni dodatni turistični ponudbi. So se pa na Svetini razveselili še ene pridobitve novega otroškega igrišča. Reči, da je tudi lep trenutek, da smo odprli nova igrala na Svetini, to je projekt LASA, ureditev otroških igrišč v občini Štore, to je samo del teh igral na Svetini, so še igrala na domu na Svetini, potem pride igrala na Pečovju, Spodnjih Štorah, na Lipi, Kompolah in pa na selju Straža. Vrednost postavitve igrišč je nekaj manj kot 50 000 evrov. Žiga Koprivnik iz Križ in Celjanka Nataša Robnik sta zmagovalca 34. ultramaratona od Celja do Logarske doline. V deževnem vremenu se je na štirih različnih progah na štart podalo 436 tekačev, organizatorji pa so letos morali nekoliko prestaviti ciljni prostor v Logarski dolini. 32-letni Žiga Koprivnik je bil v vodstvu večji del proge. Prvič je na ultramaratonu od Celja do Logarske doline nastopil pred 3 leti in si takrat zastavil jasen cilj, ki ga je letos uspel doseči. Za progo je potreboval 5 ur in 32 minut. Ja, občutki v cilju v Logarski so zmeraj nepopisni in fenomenalni. Zmeraj rad pretečem v Logarsko, ampak
kakorkoli vsak let načrtujem tek, se nanj ga pripravljam, nikoli ne moreš vedeti, koliko dejansko bo težaven, dokler se same stvari ne loteš. In Logarska sama, celotna trasa je zahtevna, zmeraj me preseneti. Enostaven, kakorkoli se jo loteš, zmeraj je noro težavna. Tako je bilo tudi danes. Kljub temu, da smo začeli v štartu mogoče malo bolj složno, v malo bolj zmernem tempu kot dve let nazaj, pa je na koncu po 50 km spet pokazala zobe, sledi klanc in enostaven. Logarsko je treba probati, je treba vteči in pol veš, kako je doma kavč lahko udoben. S približno 8-minutnim zaostankom se je na drugo mesto uvrstil 32-letni Uro Srnec iz Logatca, sicer pripadnik slovenske vojske. Počutim se kukor toliko v redu, no, glede na to na razdaljo. Ne. Drugače sem zadovoljen z rezultatom, prvi bil razred zase, tako da tlele s tretjim so se dajala, pa mi je le ratal ga prehtetne. Ja, v bistvu, dež mi je kar na koncu malo pasal. Tam enkrat po 40-tem mi je kar pasal, da me malo hladil vmes. Tako da ne bo vsak let tako, pa bo super. Med ženskami je bila brez prave konkurence Celjanka Nataša Robnik, ki je progo premagala v 6 urah in 18 minutah in prišla do svoje druge zmage na ultramaratonu od Celja do Logarske doline. Moram reči, da sem zelo, zelo zadovoljna. Vesela sem, da sem zmagala drugič. Pomislim, da 5-krat druga, 3-krat tretja, zdaj drugič prva. Ful zadovoljna, res vesela. Nastop Robnikove je bil dolgo pod vprašajem, saj je že v soboto čaka nastop na svetovnem prvenstvu v teku na 100 km. Saj še vedno nisem prepričana, da je to najbolj pametna odločitev, glede na to, da me v soboto čaka svetovno prvenstvo na 100 km. Jaz sem vesela, da ni bilo neke hude konkurence, da mi ni bilo treba iti na polno, tako da sem lahko malo varčevala z močmi. Zdaj nekega muskih fibra ne bi smel biti, zdaj 6 dni regeneracije, res moram se spočiti, pa upam, da bo v soboto vse vredo. Organizatori so 34. ultramaraton izpeljali v sila težavnih razmerah, saj je na večjem delu proge močno deževalo. Ja, moram reči, da so izredne razmere tukaj v Logarski dolini, ampak kljub temu se kot organizatorje trudimo, da bi maraton potekal čim bolj normalno in upam, da tudi bo. Res pa je, da tudi smo nekje ciljni prostor predstavili, tako da če bi bilo vreme, ker nam nekako ni naklonjeno, potem bilo idealno tukaj zaključiti, tako pa so kar težave. Cilj maratona je bil letos nekoliko prestavljen. Domačini iz Logarske doline so zaprli bližnje lokale in s tem še enkrat več jasno pokazali, da si maratona v svoji dolini ne želijo. Letošnji je bil tako bršča zadnji na trasi od Celja do Logarske doline. Zdaj smo tle na Travniku. Ta domačin Grega Plesniki pač nam omogoča, da ga na Travniku zaključimo. Vse bi bilo idealno, če bi vreme nam služili. So težave, ker so tudi gostinci, jaz lahko povem, da imamo upor proti nam in sta tako obe restauracije zaprti, tako da mislim, da bomo po maratonu eno temeljito analizo napravili, pa se z športnim društvom Celjske se jim tudi pogovorilo, kako naprej, ali to zgodbo nadaljevati ali z neko drugo zgodbo. Vse opcije so odprte, tako da verjetno je pa zadnji, no, vse mislim, da je tako. Zdaj v sami usodi oziroma naslednjem letu mogoče je še malo prehitro, sigurno pa se bojo zgodile neke spremembe po 34 letih. Jaz mislim, da je čas za mogoče novo traso, da bojo ljudje začutili spremembo, nekaj novega, pa mogoče spet z večjim veseljem pristopili k udeležbi. Končna odločitev o tem pa bo seveda znana v kratkem. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne plohe in nevihte. Najvišje jutranje temperature bodo od 10 do 15, najvišje dnevne od 18 do 22 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo več sončnega vremena. Zjutraj bo ponekod po nižinah megla, popoldne pa bo lahko nastala kakšna kratkotrajna ploha. To so bili ponedeljkovi dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za vašo pozornost, prijeten preostanek večera in bodite v naši družbi znova jutri. Nasvidenje.